Kakšni so novi trendi pri torbah in puščicah in šolski opremi? Ja, jaz bi tole torbo predstavila. Od 1. do 4. razreda vam priporočam tole Schneiderjevo. Eno leto je garancije do življenjska doba. Hrbtišče je ujačano, naramnice so šivane s podlogo, kvaliteta je super, zraven imamo puščico, pri nas jo imajo otroci 14 let, se ni tudi en kavalček strgal. Pol lahko imate tudi torbico na kolesi. A to se kar po tleh pele? To se po tleh pele, tako. Šola je zdaj, mislim, težko je, no, otročki imajo težko, če dežuje da na ramo, kolesa se zaščitijo, na ramo že se dajo za hrbet, torba ima tudi doživljenjsko dobo, eno leto garancije, če je karkoli narobe, firma to vse poprav, zamenjajo. Pol je letos je tale tudi novost, Schneiderjeva tudi, za otročke, ki imajo, ki so manjši. Volumen je enak, kot tale torba. Ja. Pa ravno tako je eno leto garancije do življenjska doba, pa tudi od 1. do 4. razreda nekako. Tudi učiteljce zelo priporočajo, no. Pol naprej, pa recimo od 5. razreda do 7. Ker so že malo močnejši. Močnejša torba, s posebno ujačenimi naramnicami, zadrgo, tole, kaj imajo še tiste odbojne, kaj sva že rekla. Luči oziroma manjše oči za prometa, ne, da so varni v prometu. Letos je pa tole še novost. Kaj pa je to? Vse diha, no. Aha. Da nič hrbet ne švica. Pa ravno tako je naramnica s podlogo zašita. Če je kar pol narobe, vse se da popraviti, zamenjati. Pol naprej 8. 9. razredi imajo pa že ruzake, ki bolj nosijo do kolen dol. Aha. Kako se pa gibljajo cene teh torb? Torba je tale na kolesih 80 evrov. Imajo že Leonardo, ima vse enake cene, ne bi bile po celi Sloveniji. Pol imava tole, tale tudi pride 80 evrov. Pa 5% popust, da. Tale je 90 evrov. Tale pa tudi 90. Se pravi, so cene nekako. Aha. Po 25 evrov to je vse, ali 25 evrov. Aha. Pa tale. To so v bistvu malo manjše, so pa morda so malo slabi materiali, ali kako, da so to kot nekaj? Mečkan, ampak ena. Ne, nekaj posebej. Ni prav veliko. To je bolj za srednjo šolo, a ne že tudi? Tako, ja. 25 evrov, je pa tudi štajderska. Kjera? Ta oranžna. Aha. Pa tudi kvaliteta. Pa tudi fajn se vidi v prometu, a ne? Ja. Imate da tudi barvice, ne posebne, a ne? Letos sem se odločila, itak, že vsak let imamo barvice od Faber-Castla, letos pa zdi se zaradi recesije, sem vzela pa še drugo kvaliteto, od Giotto. Ak so malce ne italijanske. Tako, malce najšo kvaliteto, pravo zelo, ali pa tele lira. Aha. Recimo, mladinska knjiga, zelo, pa nič je zelo prodajna. Aha. Drugač imate pa še zvezke, a ne, tudi pa pisala pa... Zvezke pa tudi, vse tole. Kaj ne vem, kako čem pokazati? Vse tole v bistvu. Vse tudi, ja. Odaj kar. Pa svinčnike, a ne, različne, pa flumastre, pa to... Tukaj so pa še lepila, pa razni listi barvni.